Vidim nekaj znanih obrazov iz dvorane gospodarske zbornice, kjer smo marca kot prva stranka v Sloveniji predstavili alternativni vladni program za naslednji mandat. Danes vam bomo prvi dan volilne kampanje za predčasne volitve v državni zbor predstavili nekatere poudarke iz tega programa. Tisti, ki ste bili na predstavitvi v gospodarski zbornici, veste, da je Slovenska demokratska stranka po dveh letih napornega dela njenega strokovnega sveta izdelala program, ki odgovarja na ključne izzive, pred katerimi je Slovenija v tem času. Že sam naslov oziroma geslo našega programa za gospodarsko rast, pravičnost in nova delovna mesta pove, kje vidimo glavne probleme in hkrati pove tudi, kje vidimo glavne rešitve oziroma odgovore na ključna vprašanja, pred katerimi je Slovenija. V tem trenutku namreč nimamo niti zadostne gospodarske rasti, ki bi toliko povečevala naš bruto domači proizvod, da bi lahko vsaj mirno vračali stare dolgove. Nimamo okolja pravičnosti, praktično na nobenem področju, ki bi motiviralo ljudi, da več ustvarjajo in ki bi motiviralo tudi večjo solidarnost. In seveda ni novih delovnih mest v gospodarstvu, ki lahko edina predstavljajo luč na koncu tunela izhoda iz krize. Moji kolegice in kolegi vam bodo v nadaljevanju zelo na kratko strnjeno predstavili glavne točke programa Slovenske demokratske stranke za gospodarsko rast, pravičnost in nova delovna mesta po različnih resorjih oziroma področjih, odborih strokovnega sveta, ki jih vodijo. Na to bom jaz sam predstavil še nekatere posebne poudarke, ki smo jih, lahko bi rekli, počrtali, izčrtali iz našega programa oziroma posebej poudarili, glede na to, da vstopamo v volilno kampanjo, ker je pomembno, da govorimo čim bolj jasen jezik, potem pa bomo na voljo tudi za vaše vprašanja. Prosim.